V začetku je ustvaril Bog nebesa in zemljo. Zemlja pa je bila pusta in prazna. Tema se je razprostirala nad globinami. In duh Božji je vel nad vodami. Bog je rekel, bodi svetloba, in nastala je svetloba. Bog je videl, da je svetloba dobra, in Bog je ločil svetlobo od teme. In Bog je svetlobo imenoval dan, temo pa imenoval noč, in bil je večer, in bilo je jutro prvi dan. In Bog je rekel, bodi obok sredi voda in naj loči vode od voda. In Bog je naredil obok in ločil vode, ki so bile pod obokom, od voda nad obokom. Zgodilo se je tako. Bog je obok imenoval nebo in bil je večer in bilo je jutro drugi dan. Bog je rekel, vode pod nebom naj se zberejo na en kraj in prikaže naj se kopno. Zgodilo se je tako. Bog je kopno imenoval zemljo. Zbrane vode pa je imenoval morje. Bog je videl, da je dobro. Nato je Bog rekel, zemlja naj požene zelenje, rastlinje, ki daje seme, in drevje, ki na zemlji rodi sadje, semenom po svoji vrsti. Zemlja je pognala zelenje. Rastlinje, ki daje seme. In drevje, ki rodi na zemlji sadje, semenom po svoji vrsti. Bog je videl, da je dobro. In bil je večer in bilo je jutro, tretji dan. Bog je rekel, naj bodo luči na nebesnem oboku. Ločujejo naj dan od noči in naj bodo znamenja za čase, dneve in leta. Naj svetijo na nebesnem oboku in razsvetljujejo zemljo. Zgodilo se je tako. Bog je naredil dve veliki luči, večjo luč, ki naj gospoduje dnevu, in manjšo luč, ki naj gospoduje noči, ter zvezde. Bog jih je postavil na nebesni obok, da bi razsvetljevale zemljo. Gospodovale naj bi dnevu in noči in ločevale svetlobo od teme. Bog je videl, da je dobro, in bil je večer in bilo je jutro, četrti dan. Bog je rekel, živa bitja naj mrgolijo v vodah. In ptice naj letajo nad zemljo pod nebesnim obokom. Bog je ustvaril velike morske živali. In vsa živa bitja, ki se gibljejo. In mrgolijo v vodah. Po njihovih vrstah. In vse krilate ptice po njihovih vrstah. Bog je videl, da je dobro. In Bog jih je blagoslovil in rekel,
Razširite se in množite. Napolnite vso morsko vodovje. In ptice naj se množijo na zemlji. In bil je večer in bilo je jutro, peti dan. Bog je rekel, zemlja naj rodi živa bitja, po njih vrstah. Lazmino, in zveri zemlje, po njihovih vrstah. Zgodilo se je tako. Bog je naredil zveri zemlje, po njihovih vrstah. Živino, po njenih vrstah. In vso lazmino na zemlji, po njenih vrstah. Bog je videl, da je dobro. Bog je rekel, naredimo človeka po svoji podobi, kot svojo podobnost. Gospoduje naj riba morja, in pticam neba, živini in vsej zemlji, ter vsej lazmini, ki se plazi po zemlji. Bog je ustvaril človeka po svoji podobi, po podobi Božji ga je ustvaril. Moškega žensko je ustvaril. Bog jo je blagoslovil in Bog jima je rekel, bodita rodovitna in množita se, napolnita zemljo in si jo podvrzita, gospodujta ribam v morju in pticam na nebu ter vsem živalim, ki se gibljajo po zemlji. Glejte, dajem vam vse zelenje semenom, ki raste po zemlji, in vse sadno drevje, katero sadje nosi seme, naj vama bo v hrano. Vsem živalim na zemlji, vsem pticam na nebu, vsemu, kar se giblje po zemlji in ima v sebi življenje, dajem v živež vse zelene rastline. Zgodilo se je tako. Bog je videl vse, kar je naredil. In glej, bilo je zelo dobro. In bil je večer in bilo je jutro, šesti dan. Tako sta bila narejena nebo in zemlja in vsa njuna vojska. Sedmi dan je Bog dokončal delo, ki ga je naredil. Počival je sedmi dan od vsega dela, ki ga je storil. Bog je blagoslovil sedmi dan in ga posvetil. Kajti ta dan je počival od vsega svojega dela, ki ga je storil, ko je ustvarjal.
je nastanek neba in zemlje, ko sta bila ustvarjena.